Civilna inicijativa po lastnih besedah premika meje, saj želi postati dober primer sodelovanja obiskovalcev mestnega jedra in zaposlenih v njem. Smo želeli postati ena javnost, s katero naj bi mestna občina oziroma župan sodeloval ravno pri tem načrtovanju, kaj se z mestom dogaja, preusmeritev prometa, zapora prometa. Menimo namreč, da smo mi tisti, ki delujemo v mestnem jedru, na katere bo ta kakršnakoli odločitev najbolj vplivala. Drugim želijo dati vedeti, da sta duša in čar starega mestnega jedra prazna, če v njem ni ljudi. Mi bomo morali izvajati še veliko takšnih aktivnosti. Verjamem, da mesto mora imeti vsako soboto nek happening na glavnem trgu, kjer se dogaja, da morajo tudi v mestnem jedru biti trgovine odprte dlje, tako kot v nakupovalnih središčih. Noč nakupov je akcija, ki je uvod odmevnejše delovanje civilne inicijative. Bo s tem postalo drugačno. Družabno mesto, družaben kraj, ne samo trgovsko središče, pač pa tudi ti družabni dogodki so tisti, ki pravzaprav dajo v dušo mesto. Tudi trgovci nameravajo drugače pristopiti k svojemu delu v mestnem jedru. Inicijativa je zaživela že pred meseci, ko so se pojavile prve informacije o zapori mestnega jedra. Zaradi zapore smo absolutno proti. Mi pravimo drugače. Dajmo mestu vsebine, dajmo mestu dogajanje in ko bomo vsi skupaj, obiskovalci, trgovci, gostinci, ugotovili, da nas pravzaprav promet pa res moti, pa začnimo s tem zapiranjem. Vsaka naslednja odločitev zaprtju jedra bi morala potekati po etapah in ne naenkrat, so prepričani v civilni inicijativi.